Pa tudi tebi, Albert, ki si bil tako vztrajen v jeseni svojega življenja, namreč nimam več rada takih ekskatedra predavanj, ampak imam raj take filozofske dialoge, druženja v manjših družbah, tisto, kot pravili v nas, pogled iz obličja v obličje. Ampak Albert je bil tako vztrajen, da sem potem privolila tudi v tako predavanje in morda ima prav, kajti gibanje za svetovni etos, ki ga je utemeljil Hans King, pravzaprav predvideva tudi to obliko, torej predavanj, da se širi ta ideja svetovnega etosa. Leta 2014 sem se pridružila temu gibanju, in letos poleti sem si vzela čas, da sem zelo nadrobno prebrala tole, ta priročnik, ki ga je Hans King napisal, da bi se njegova vizija svetovnega etosa tudi udejanjala v praksi. In to je tista skupna točka, ki jo imava midva in gibanje svetovni etos. Mene zanima namreč udejanjanje etike v vsakdanjem življenju v različnih podsistemih. Ugotovila sem, da je to gibanje za svetovni etos eno zelo resno gibanje. Kajti Hans King je leta 1995 vzpostavil ustanovo za svetovni etos in leta 2011 tudi poseben inštitut. On je bil namreč profesor na univerzi v Tübingenu in je svoje delo, svojo vizijo utemeljil na zelo resnih znanstvenih podlagah. To je torej resno gibanje, ki pravzaprav je dozorevalo 33 let. Ne? Tako da mene je nagovorilo predvsem zaradi naslednjih vrednot, kaj vidim v tem gibanju. Nagovarja ne samo razum, ampak tudi srce in daje svobodo. Tukaj ni nobene prisile, kar je tudi imanentno etiki. A ne? Tu ni prisile. Vse se dogaja iz notranjega nagiba, iz notranje želje. Vsi delamo prostovoljno, tako kot čutimo, da lahko prispevamo pač mikro ali makro skupnosti. In kaj naj bi bil danes moj prispevek? Želim biti sokratovsko skromna. Na področju etike smo vsi samo iskalci. In danes bom predstavila tisto, kar sem lahko ponotranila v vsem tem svojem življenju, v vsem študiju, ki je trajalo 27 let, skozi profesionalno delo, ki je bilo malo danes tudi predstavljeno, skozi življenjske izkušnje, skozi etično senzibilnost, katero okazujem življenje in delovanje različnih podsistemov, skozi dragocena prijateljstva, kjer smo lahko zelo iskreno tudi različne situacije obdelali in se pogovarjali zelo pristno. No in paleta vseh teh izkušenj, tega ponotranjenega znanja, to je tisto, kar želim sama prispevati na današnji večer. In vas prosim, da svobodno, tako kot je narava tega gibanja, sodelujete, participirate, da bomo danes večer skupaj razmišljali o tem, kaj je tisto, kar sodeluje in kaj je tisto, kar ovira, da se udejanja etika v vsakdanjem življenju. Ko sem prebrala poslanec oziroma manifest, ki ga je ki je bil sprejet 2012 v Mariboru, torej manifest gibanja za svetovni etos Slovenija, mi je bilo všeč, da se je ta manifest skliceval na vse pomembne dokumente o človekovih pravicah. To je splošna deklaracija človekovih pravic, oba pakta o človekovih pravicah, konvencija, listina človekovih pravic,
ampak imela bi pa tudi en konstruktivni predlog, da bi se dopolnilo še z nečem, kar se mi zdi izredno pomembno za ta prostor in čas. Za etiko v tem prostoru in času. Naša ustava Republike Slovenije. To je dokument, ki je pravni temelj za naše sobivanje. Tisti, ki me berete po Facebooku, veste, da se zelo veliko krat sklicujem na ustavo. Da imamo v drugem členu ustave zapisano, da smo država, ki je socialna in pravna. In mi bi se morali nenehno spraševati, kako to udejanjamo v praksi. Kako implementiramo ta ustavni člen. Potem je zanimivo to, da ima slovenska ustava 1/3 členov o človekovih pravicah. Veste, kaj je to? 1/3 vseh členov je o človekovih pravicah. In kar me najbolj veseli, je to, da ima v 34. členu zapisano nekaj, kar je relevantno povezano z etiko tudi v vsakdanjem življenju. In to je varovanje človekovega dostojanstva. Jaz seveda ne bi bila jaz, če se ne bi poglobila v ta pojem, kaj sploh je dostojanstvo. In v iskanju sem našla en članek, ki ga je napisal renesančni filozof Pico della Mirandola, oratori o človekovem dostojanstvu. Koga nadrobno zanima ta koncept, ga res priporočam v branje, ga imam tudi tukaj, ne grem brez njega nikamor. Skratka, ta 34. člen je taka dragocenost naše ustave in prav žal mi je, da se v praksi, v javnem diskurzu premalo pogovarjamo o tem, kako to pripeljati v prakso. In zato bi želela čist povezano z ustavo, zelo bi rekla, praktično razmišljati o tem, kaj se nam recimo dogaja na področju zdravstva. Nekatera področja namreč z veliko etično senzibilnostjo spremlja. In poglejte, značilnost javnega zdravstva je, da je človek kot posameznik, kot individuum. Rekli smo, da je v ustavi 1/3 členov o človekovih pravicah. Človekove pravice so pa individualne, vedno vezane na posameznika. Torej, človek kot pacient je nosilec človekovih pravic. In v 51. členu ustave imamo varovanje zdravja. Kaj pomeni to, da je človek nosilec, da je pacient nosilec? Se pravi, da mu storitev sledi. To pomeni, da sam izbira, ali bo, če bi se dosledno implementiral ta člen, sam izbira, ali bo izbral zdravnika v javnem zdravstvu, ali nekoga s koncesijo, ali pri zasebniku. Ker pogledajte, kako je to racionalno. Velik boljši bo uspeh zdravljenja, če bom jaz lahko dobro sodelovala s svojim zdravnikom. Zdaj imate ta primer fantka Krisa, a ne? Kako dobro sodelovanje je bilo med mamico in tem zdravnikom. In seveda, tako so lahko veliko boljši rezultati, kot če je odnos odtujen. To se pravi, še kako smiselno je to, da storitev sledi pacientu. Potem recimo na področju sodstva. Bomo pogledali diskusijo, ne vem, z katerih področji ste tukaj, bomo lahko bolj podrobno pogledali posamezna področja, ampak tukaj vam nanizam, želim kot tako govor v diskusijo, nanizati nekaj stvari, ki se mi zdijo pomembne. Recimo, pred kratkim je bil posvet o nepravnih postopkih. To so družinski postopki, to so zapuščinski in tako naprej. Na tistem objavljeno je bilo na Facebooku in tako naprej, in jaz sem takoj dala pripombo, zakaj niso povabljeni tudi drugi strokovnjaki, zakaj samo pravniki. Kotizacija je bila pa skoraj 400 evrov, ali 200, ne vem točno, glavno zelo visoka kotizacija. In poglejte, ti postopki včasih so tako dolgotrajni, prihaja do takega kršenja človekovih pravic. Ravno zato,
ker je premalo etike. In malo kdo ne ve, da skladno s 6. členom konvencije človekovih pravic se vsak človek lahko brani sam ali s tistim človekom, ki mu zaupa. Ni nujno, da vedno vzamemo odvetnika, ki se ga morda tudi bojimo vzeti, ker bomo težko vzpostavili komunikacijo ali kaj predvrat ali karkoli. Tudi sami lahko. In mislim, da je zelo etično, da v takih postopkih, ki se tičejo tudi družinske duše in družinski vrednot, sodelujemo pristno, neutujeno in autentično. No, potem recimo področje kulture. Tukaj se pojavlja, zdaj se pripravlja medijska zakonodaja nova, zopet ta etična dilema med javno besedo, svobodo javne besede na eni strani in neko moralno sprejemljivost, čeprav danes se ne pogovarjamo toliko o morali, ne? Ampak vseeno. Tukaj so večne dileme in tehtanja, ampak nekaj pa velja. Nihče nima skladno z našo ustavo pravica žali nobene osebnosti. Z javno besedo posebno ne. To pa ne. A ne? Se pravi, lahko je kritičen do ravnanj, lahko je kritičen do dejanj, ampak skladno z ustavo žalitev, neposredna žalitev osebnosti ni skladno z ustavo. 34. člen prej omenjeni. Na področju šolstva, holistična pedagogika, poglejte, tukaj smo si prav smo se prizadevali v okviru Gibanja za svetovni etos za to holistično pedagogiko, pripravili zbornik, v katerem so razmišljanja različnih ljudi na različne teme. To je tako pomembno. Tudi v šole hodijo odvetniki, ne. V šolah bi morala delovati triada. Starši, otroci, vzgojitelji oziroma učitelji. Ta triada bi morala dobro delovati. Veste, odvetniki ne poznajo dobro pedagoškega procesa in tako naprej. Državna uprava, kjer sem sama delala pač vrsto let, no, tukaj pa lahko nekaj povem, kar bo za vas zanimivo, ker pri etiki je pomembno, da izhajamo iz svojih izkušenj in da tudi z izkušnjami utemeljujemo svoje stališča. In zdaj vam želim na tem mestu povedati, kako sem se sploh jaz začela ukvarjati praktično etiko. Pisalo se je leto 90, ko sem bila zaposlena na Ministrstvu za kulturo, ki je bil pravni naslednik kulturne skupnosti Slovenije. In začele so prihajati na Ministrstvo za kulturo vloge tako imenovanih novodobnih manjšinskih skupnosti, ki so se organizirali do društva. Ker kaj se je zgodilo? Ko se je Slovenija osamosvojila, so postali ljudje, ki so migrirali znotraj ene države Jugoslavije, tujci v tej državi. In treba je bilo začeti razmišljati, kako obravnavati te vloge. Jaz, ki sem bila predstojna za narodne skupnosti, takrat smo obravnavali samo v ustavi priznano italijansko in madžarsko in romsko skupnost, sem bila pred hudo etično dilemo, kaj narediti. Ali se obnašati togo birokratsko in reči, ni prav zakonske podlage za obravnavo teh vlog, imamo samo zakonsko podlago za narodne skupnosti, ali pa se resno lotiti te problematike in se vanjo poglobiti. In jaz sem se odločila, da se bom poglobila. Takrat sem kontaktirala Fakulteto za družbene vede, tam je predaval profesor doktor, sedaj že pokojni, spoštovani Peter Klinar. In ne boste verjeli, takrat so vsi strokovnjaki tako benevolentno sodelovali, bili pripravljeni ponujati pomoč in sodelovanje. No, jaz sem se na njega obrnila kot vrhunskega strokovnjaka na tem področju in smo začeli razmišljati pač o nekem novem modelu, a ne, na Ministrstvu za kulturo, ki bi integriral oziroma povezal tudi te tako imenovane novodobne manjšine. Ker to so bili ljudje, ki so imeli državljanstvo kasneje, ne, danes imajo, takrat se je podeljevalo. Torej, danes imajo ti ljudje državljanstvo Republike Slovenije in je etnična identiteta drugačna od večinske. A ne.
No in seveda takrat sem oblikovala tudi strokovne komisije in pionirsko se je vzpostavil, tako kot je tudi gospa Bjančič povedala, poseben program, imenoval se posebni program za tako imenovane novodobne manjšine. No in seveda mene je to zanimalo tudi drugače, ne samo po vsebini, ampak sem se začela spraševati, kakšna je vloga ljudi, ki delamo na državni ravni, ali smo tam zaposleni zato, da samo birokratsko togo gledamo, a imam zakonsko podlago, imam pravilnik ali nimam, ali smo lahko tudi ustvarjalni in iščemo nove rešitve za nove probleme. No in takrat sem hodila po različnih posvetih in eden izmed teh, ki je name relevantno vplival, je bil posvet, kjer je bil tudi pokojni profesor dr. France Bučar. Veliko sem namreč kontaktirala tudi s pravniki, zato ker sem iskala pravno podlago za to delo. In on je rekel je, etika v novi državi, Sloveniji, moramo uvajati etiko v vse družbene podsisteme. Najprej pa v državno upravo, ki je makromenedžer. Državna uprava ustvarja normativne, organizacijske in finančne pogoje za celo naše življenje. In ni vse eno, kako delujemo v državni upravi. No in takrat sem jaz prišla na idejo, da pripravim neko gradivo, s katerim bi ponudila svoje znanje pač za usposabljanje v državni upravi na način, da iz toge birokratske uprave naredimo eno človeku prijazno državno upravo, ki bo razmišljala tudi ustvarjalno o novih problemih in potem vnašala pač te rešitve, primerne rešitve v sistem. Lejte, tudi danes, ko sem na Facebooku prebrala o tem dečku Krisu, lejte, etično ravnanje njegove mamice, etično ravnanje zdravnika, ki je javno opozoril in pojasnil problem. Zdaj manjka še etično ravnanje na ministrstvu za zdravje, da se ta problem vzame v obzir, kako morda sistemsko kaj narediti, da ne bo samo deček Kris, ampak še kakšen drug otrok, ki ima podobno situacijo ali drug človek. Skratka, državna uprava bi morala biti, tako kot je rekel dr. France Bučar, neko področje nekega ustvarjalnega delovanja, nekega visoko strokovnega in etičnega delovanja, zato, da bi potem se širilo to tudi v vse pore družbenega življenja. No in tako se je začelo, da sem jaz pripravila gradivo in ga poslala leta 97, 7 let sem ga pripravljala in naredila dvoje. Prvič sem vzpostavila program novodobnih skupnosti skladno z 61. členom ustave, dobila razlago ustavnega sodnika dr. Krivica, ki me je podprl v tem, tako da smo imeli dobro podlago direktno iz ustave in pripravila gradivo za upravno akademijo, ki se je leta 1997 ustanovila. In tam je bil en zelo zanimiv direktor. Jaz sem mislila, da sploh ne bom dobila povratne informacije, čeprav sem se zelo potrudila, da sem elaborirala svoj predlog in tako naprej, ampak dobila sem povratno informacijo, da je zanimiva ideja in da bo oblikoval eno posebno komisijo strokovnjakov, ki bo presodila ta moj predlog. Zelo zanimivo, gledajte, posebna komisija strokovnjakov. Ne? No in med njimi je bila tudi dr. Nada Pavšar, ki je danes žal ni, ker ima drugo obveznost. Danes se veliko ukvarja z zelo ugledna oseba, ki se ukvarja z ekologijo, je tudi doktorirala na tem področju in ona je takoj začutila, kaj pomeni in tudi seveda ostala dva člana te komisije, kaj pomeni to, da bi dejansko začeli preobražati državno upravo iz toge birokratske ali celo anarhične, kjer se sploh niti ne upoštevajo zakoni,
v človeku prijazno in etično, ki se loteva tudi izjemnih primerov, ki jih prinaša življenje. No, vidite, in tako sem jaz potem dobila prvo predavanje, spominjam še se v Ljutomeru, upravna enota Ljutomer, in takrat je načelnik upravne enote napisal upravne akademije, lepo vas prosim, nadaljujte s temi temami, to rabimo vsi, ki se prizadevamo za odličnost v upravnih enotah. In potem sem pokrila celo Slovenijo, potovala sem po celi Sloveniji, vse upravne enote, ki so se borile za certifikat odličnosti, so se morale tudi seznaniti s tem z etiko in pač ta seminar je bil kot del, obligatorni del tega postopka za pridobivanje torej certifikata odličnosti. In potem je zadeva, to je trajalo potem 22 let, jaz se še, sem se prav čudila, kako to, da določene teme in programi na Upravni akademiji so se pojavljali, pa so izginjali, pa tako ta etika pa kar ostajala. Bile so zelo visoke evalvacije, zelo velike ocene sem dobivala iz verodostojnosti, zato ker vse tisto, kar sem jaz posredovala drugim, sem sama udejanjala. In skozi to udejanjanje sem jaz dobivala dodatne izkušnje. In te izkušnje sem potem prezentirala. Povezovala sem teorijo in prakso. Ne? In to je bilo potem tisto znanje, ki so ga ljudje res želeli. Ne? No, potem se je pa kar naenkrat zgodilo pred dvema letoma, da ni bilo več povpraševanja po tej temi. In mene je zanimalo, kaj je vzrok, čisto iz radovednosti. Ne? In sem šla na srečanje letos januarja in vidim, da ne grejo več v globino, tako kot sem jo želela, razmišljajmo, a ne? Ampak bolj na veščine. A ne? Bolj jih zanima te spretnosti, komunikacije, veščine in tako naprej. In to se seveda ni več ujemalo s tem konceptom, ki sem ga jaz razvijala 22 let, ampak sem vseeno vesela, da se je marsikaj premaknilo, ker če ste malo pozorni, se zdaj vedno več govori o etiki. Ne? Vedno več se v družbi govori o tem in to je res zelo zanimivo. No, preden gremo naprej, bi rada, da se vsaj malo ustavimo pri tem, pri razumevanju pojma etika. Zakaj? Da dajmo jasnost temu pojmu. Ker ko opazujem in poslušam javni diskurs, opažam, da marsikdo ne loči natančno, kaj je morala in kaj je etika. In tudi ta prijatelj, ki mi je podaril tole knjigo Kodeksi etike iz različnih področij, je kot posvetilo napisal, da bi končno rad zvedel, kaj je razlika med moralo in etiko. Skratka, zdi pa se mi, da je zelo pomembno, da razumemo, kaj je morala in kaj je etika in kaj je moraliziranje. Ker dobro razumevanje, če damo jasnost tem pojmom, je potem osnova tudi za udejanjanje. A ne? Enkrat se spomnim ene gospe, ki je rekla, meni ne bo noben moraliziral. Ne, vse etika ni moraliziranje. A ne? Etika izhaja iz grške besede etos in pomeni značaj bivališča. To pa ni edina, še dve grški besedi sta, ampak jaz se bom fokusirala danes na to strešico. Torej, tisti, ki smo etično senzibilni, nenehno delujemo na sebi, delamo na sebi in spopolnjujemo značaj, se izboljšujemo kot ljudje. In všeč mi je tudi ta izvorni pomen bivališče za vse tiste, ki se ukvarjate z energijami. Kvantna fizika nas je naučila, da se lahko tudi v znanosti nekoliko razširimo in da smo odprti. A ne? Bivališče, a ne? Se pravi, ko si ti v svojih avtentičnih energijah, si močnejši, si stabilnejši. Ne? Lahko lažje si kos življenjskim izzivom. Ker tudi Hans King v tem svojem priročniku pravi, da vse krize imajo etično dimenzijo. In moje vodilo je
da je etična drža, posameznikova etična drža, najbolj stabilna drža na dolgi rok. Zakaj? Ker človek, ki reflektira, ki je senzibilen, ki je dobro namiren, ne nekno vzpostavlja stik z realnostjo in se vanjo integrira, pazite, to ni asimilira, da te realnost pobotne, ampak integrira, se pravi, nastopam kot svojo avtentičnost, sodelujem z ljudmi, a ne? In hkrati ohranjam to svojo avtentičnost skozi pristen dialog. In tudi Hans Kim v tem svojem priročniku o udejanjanju etike pravi, treba je delovati na obeh ravneh, na ravni posameznika in na ravni družbe paralelno. Samo na eni ravni ne bo dovolj, ker potem boste imeli en kup osveščenih posameznikov, ki ne bojo dobro socializirani in integrirani v družbeno okolje. Skratka, to se mi zdi izredno pomembno. Tudi veliki sociolog Elias v svoji knjigi Zelo debeli civilizacijski proces izvaja analizo med psihogenezo in sociogenezo in išče paralele. A ne? Skratka, oboje je pomembno, kaj se v družbi dogaja in kaj kot posamezniki, kako kot posamezniki delujemo. Etika je veja filozofije. Ne? Morala se bolj nanaša na običaje, na vade in tako naprej. Etika pa se nanaša na delovanje skladno z vestjo posameznika. Vest je res odvisna od socializacije, ampak je odvisna, zavest se razvija tudi skozi lastno aktivnost človeka. Ne? Lastna aktivnost človeka je izredno pomembna. Kako ti iščeš priložnosti, da se razvijaš, da postajaš boljši človek, da najdeš večji mir v sebi, da si bolj človekoljuben, da znaš prisluhniti sočloveku in tako naprej. No in potem se mi zdi na tem mestu pomembno še to, ne, poudariti, da veliko je moraliziranja v družbi, ne, kako bi bilo pravo, ne, pametujejo ljudem tako naprej. Ampak veste, to so že veliki filozofi ugotovili. A ne. Tisto, kar ne izhaja iz tvojega spoznanja, kar ni ponotranjeno, ker je samo odcepljeno od zunaj, od okolja, vzgoje, ne bo dolgo trajalo. Največja stabilnost ima tisto, kar iz lastnega spoznanja nastane. A ne? Tako da v smislu, da delamo, etika, to vedno podarjam, etika se začne z etiko do sebe. Kaj storim sam? Kaj naredim v odnosu do sebe? In od tu potem izhaja etika do drugega in etika do skupnosti. Nekdo, ki ne dela nič na sebi, ne more dajati iz praznega vodnjaka. Še najmanj pa pametovati o etiki ali morali. Kot rečeno, tukaj je potrebna sokratovska skromnost. Vsi smo samo iskalci na tem področju. In morda od tukaj naprej, še tole se mi zdi zelo pomembno. Ne vem, če boste videli. Zelo rada uporabljam tale Pitagorov krog znanja. Se veste, da že sam izvor besede je starogrški in pravzaprav vsa zahodna civilizacija temelji na grški filozofiji, ker oni so filozofijo, takrat je bila filozofija kraljica znanosti, a ne? In je bil način razumevanja sveta. In danes filozofija žal izgubila na pomenu. Mi bi potrebovali v šolah in tudi na visokem izobraževanju. Ogromna filozofija, pogledajte, pravne filozofije, prej ko smo omenjali nepravne postopke. Če bi sodniki se zavedali, če bi imeli v toku izobraževanja tudi filozofijo, bi nujno povabili na posvet o nepravnih postopkih tudi kakega filozofa.
Skratka, to bi rada opozorila. Ta sokratovska skromnost je pomembna čisto v vseh poklicih. Zakaj? Tale Pitagorov krog znanja zelo lepo to razloži. Če imaš ti znanja malo, ne, lahko ga imaš tudi več. Recimo, da ta krog simbolizira znanje, tole, kar je zunaj kroga, pa neznanje. Če je znanja malo, je stičiš z neznanjem malo. Če je znanja veliko, je stičiš z neznanjem veliko. Bolj, ko nekdo misli in je poln sebe, da vse ve, bolj dokazuje, da zelo malo ve. Se pravi, vedno in povsod je sokratovska skromnost tista, kar na nek način je vrlina tudi za intelektualce, tudi za ljudi, ki so radovedni, ki jim znanje nekaj pomeni in tako naprej. In da ne rečem, kako je to pomembno v vseh profesijah, in vemo, da imajo skoraj vse profesije etične kodekse. Tole je zbirka različnih etičnih kodeksov. Meni je zelo žal, da se etični kodeksi pravzaprav več ali manj, ne vem, ko ste bili v diskusiji povedali, če delite z mano to mnenje, da so to mrtva črka na papirju. Profesije imajo te kodekse, ampak jih shranijo predale in nihče več se s tem ne ukvarja. Naj vam povem svojo izkušnjo. Služba, ki sem jo vodila, v tej službi smo skupaj izoblikovali specifični etični kodeks za delovanje na področju ranljivih skupin. Ta etični kodeks smo nenehno preverjali in si zapisovali, kaj še ne zajema, kje nam ne odgovarja in tako naprej. In smo pred vsakim novoletnim kolegijem evalvirali, ali imamo kaj nujnega za popraviti v tem kodeksu. In za novo leto smo vedno imeli nov etični kodeks. In kodeks organizacijske kulture. To nam je omogočilo, da smo zelo racionalizirali odnose. Ker določene stvari, ki smo si jih notri zapisali, so veljale. Recimo, ena čist preprosta stvar, etika do drugega. Nadomeščanje v času dopustov. Vam smo zapisali, kaj vse mora kolega pripraviti za drugega kolega, zato da bo lahko mirno odšel na dopust in etika dela ne bo trpela. In to se je vedlo in vsak je to naredil. Ni bilo treba znova in znova ponavljati. Ali pa recimo, poglejte, jaz, ko imam opravka s kako profesijo, si vedno preberem njihov etični kodeks. In v kodeksu sodnikov recimo piše, da ne sme napovedovati, kaj bo naredil v določenem postopku, zato ker je dolžan vse argumente iz obeh strani dobro pretehtati in se potem na osnovi tega odločiti. To je zelo smiselno. In jaz sem bila nenehno deležna v zaključinskem postopku tega, da je sodnica napovedovala, kaj bo naredila. Ne? In sem jo seveda dobro namerno opozarjala, da je bolje, da pretehta vse argumente in se potem odloči. Veste, kodeksi so namenjeni tudi temu, da mi vemo kot uporabniki, kaj pričakovati od določene profesije. A ne? Niso samo namenjeni profesiji sami za negovanje storitev, za negovanje odnosov z uporabniki. Ali imate tudi vi občutek, da smo uporabniki, da smo v vlogi uporabnikov ljudje veliko krat ali zelo pogosto premalo vprašani, kako smo zadovoljni s storitvami? Lejte, se to bi bilo dobro tudi za samo stroko, da se razvija. A ne? Ker dobi refleksijo. A ne? Zadnjič sem bila pri enem izvrstnem zobozdravniku in res je bila storitev, jaz ne morem presojati strokovno, ampak odnos natančnost dela, mehkoba pri delu, njegov odnos, to je bilo res fantastično. Jaz sem ga pohvalila na koncu. In veste, kaj mi je odgovoril? Je rekel, jaz sem celo bolj vesel kritike.
Zato prav, ker se iz kritike, iz dobronamerne kritike, kaj nauči. A ne? Vidite, tako da jaz imam navado, vsakič, ko sem s kakšno storitvijo zadovoljna, jo pohvalim zato, da se tisto dobro širi in da tudi na Facebooku to velikokrat naredim. A ne? Tisti, ki me berete, veste, da veliko primerov dobre prakse objavljam in tako naprej, ker sem vesela teh primerov dobre prakse, etične prakse. A ne? In tisto, kar pa menimo kot uporabniki, da bi lahko bilo še bolje, pa seveda tudi dobro namerno opozorimo. Ampak tukaj je nekaj zelo pomembno. Etična komunikacija. Veste, tisto, ko smo prej omenili, ne? Etika je delo najprej na sebi. Če hočem jaz karkoli kritiziram, moram najprej osebnostno tako predelati zadevo, da jo bom lahko spoštljivo posredovala tistemu, ki je namenjena. Ker če to ni spoštljivo, potem ne služi nikomu. Potem kot psihologinja vem, da se takoj razvijajo obrambni mehanizmi in potem smo v konfliktu in potem ne rešujemo vsebine. Tako da spoštljiva komunikacija, ne, je izredno pomembna. Kaj vse še lahko vpliva na to, torej rekli smo kodeksi, da so živi in tako naprej. Kaj menite, kaj vse še vpliva na to, da se etika udejanja v vsakdanjem življenju ali ne? Preden gremo naprej in mogoče na tej točki bi rada izpostavila štiri Katova vprašanja, ki se mi zdijo zelo pomembna tudi z vidika praktične etike. In sicer, kaj moram spoznati? Kje so meje mojega spoznanja? Veste, to je zelo pomembno vprašanje, kadar izrekamo kakršnokoli kritiko. Kje so meje mojega spoznanja? In tudi zaradi tega je sokratovska skromnost tako pomembna. Kaj pa, če jaz ne vem vsega, pa že nekaj kritiziram? Drugo vprašanje, kaj moram storiti, kaj je moja dolžnost? Etični, kategorični imperativ. Tretje, kaj je človek? Kant je opozarjal, človek je vedno cilj in nikoli sredstvo. Instrumentaliziranje človeka je skrajno neetično dejanje. In tudi kršenje človekovih pravic. In četrto vprašanje, kaj smem upati? To je zanimivo, ne? S tem vprašanjem sem se sama kar veliko ukvarjala. In ugotovila sem, to je pa zdaj čisto moje osebno spoznanje na podlagi teh razmislekov, da smem sebe spoštovati, če sem naredila vse, kar sem mogla v nekem trenutku, ne glede na to, kako bo razumljeno strani drugih. Ker ugotovila sem, da ljudje marsikdaj imajo fantastične predloge, fantastične ideje, ampak se ne upajo z besedo na dan ali pa nočejo, reče se itak ne splača. Ne bom sprejet tako, kot je treba s tem, a ne? Moj predlog se ne bo upošteval in potem ne izrečejo tistega, kar bi bilo dobro za vse in morda tudi za konkretno delo, za konkretno situacijo in tako naprej. Kaj je še pomembno pri aktiven, posamezni, pogumen, potem piše veliko svoje Birke, en moj najljubši filozofov. Dalaj Lama govori o sočutju, o sočutni komunikaciji. Sama vidim razliko med sočutjem in usmiljenjem. Ko smo do nekoga sočutni, se poskušamo uživeti v njega, ampak ne tako, da nas pogoltne. Mi ohranjamo svojo integriteto. Ne? Ampak se poskušamo vseeno živeti in ohranimo neko spoštovanje. Zanima nas, zakaj ta človek tako ravna in tako misli. Zadnjič mi je ena gospa rekla, ko sem se trudila na glas razmišljati, kako razumeti eno osebo, pa rekla, vi jo skozi zagovarjate, ne? Se si ona ne zasluži to. Ne, jaz bi jo rada razumela. Rada bi se vživela vanjo. Rada bi razvila sočutje. Usmiljenje pa precej pokroviteljska drža, ne?
ja, jaz nimam teh problemov, ti jih pa imaš, ne. Tako da razvijanje pravega sočutja, ne, nas tudi bogati, ker spoznamo paleto življenjskih možnosti. Ljudje živimo na različne načine in mi nismo tukaj, da obsojamo, mi nismo tukaj, da presojamo. Ampak etično je čim bolj razumeti. Ko sem bila pred dvema dnevoma na nekem srečanju o mistiki in znanosti, je dr. Kononenko, profesor na fakulteti za matematiko, mislim ali za računalništvo, ko so ga vprašali, zanimivo, ne, tudi na tem srečanju se je govorilo o etiki, vedno več se govori o etiki, so ga vprašali, kaj on meni, ne, zakaj ni več etike v življenju. Ne? In je zelo enostavno odgovoril. Zato, ker je preveč lenobe in preveč požrešnosti. Ampak dobesedno, tudi dobesedne požrešnosti. Ne? Zelo, etika zahteva nenehno delo na sebi, nenehne samo refleksije, nenehno to sočutno komunikacijo, ne? Ki nas zelo zbližuje, ker etična komunikacija ni odtujena komunikacija. To je komunikacija, ko nas sočlovek zanima, a ne? Da tudi mi razširimo obzorje svojega duha. Torej, če zdaj na kratko povzamem, a ne? Kaj se mi zdi tisto bistveno, kateri avtori so se še posebno dotaknili na tej poti nekega, da tako rečem, zorenja in etične senzibilizacije. Ne? V tem stanju se ob tem, ko sem se ukvarjala s tem skozi različne avtore in se družila z različnimi društvi in posamezniki in tako naprej, vprašanje se mi zastavlja vprašanje o res socializacije tistih ljudi, ki delajo na sebi in so tudi že malo kaj naredili, kako pol naj se postavijo v tej družbi, ki je taka, kakršna je. To vprašanje se mi zastavlja. No, ampak torej, avtori, ki sem jih omenjala in jih bom zdaj še enkrat nekako povzela, torej, en avtor, jaz sem študirala psihologijo, ampak psihologija na filozofski fakulteti je usmerjena bolj v osebnost, v vedenje, globinsko se saj v tistem času, ko sem jaz študirala, to je bilo v 70-ih letih, nismo ukvarjali s psihološkimi vprašanji. Zato me je prva pot, ko sem se začela spet posvečati svojo ljubi psihologiji, zanesla na Inštitut za psihološko astrologijo, ki je razvil posebno metodo na osnovi Junga. Ne? Jungova individuacija, to povezovanje, ne? Oblikovanje sebstva, individuacija, ko ti reintegriraš sence. Tudi to je problem. Ne? Ljudje se ne zavedajo svojih senc. In obstaja ena odlična knjiga, Gigen Bila Krega, to je psihiater, ki pravi, da vsi poklici, ki delajo z ljudmi, bi morali reflektirati tudi ta vprašanja svojih lastnih senc. Ne nastopati v poziciji, jaz pa nimam teh problemov, tudi jaz sem ranljiv človek. No, druga, torej Jung me je zelo prevzel, Jung se mi je zdel zelo zanimiv globinski psiholog. Drugi je bil Lacan in povezala sem se tudi s tem društvom, za lakanovsko psihoanalizo. Potem seveda Freud, ki je utemeljitelj psihoanalize. Kierkegaard, ne vem, če veste, da v Sloveniji, v Ljubljani deluje tudi inštitut Sirana Kierkegaarda, srednjeevropski, ki ima velike uspehe v svetu. In seveda Hans King, ki me je tudi prevzel zaradi vsega tistega, kar sem že prej povedala in me nekako nudi tudi največ svobode, ustvarjalne svobode, ki se mi zdi pač saj za mene, za mojo etično pot zelo pomembna. In zdaj, če poskušamo, ko smo omenili te ljubinske psihologe in tako naprej, sem poskušala razmišljati,
nekako strukturirati, kaj je tisto, kar je značilno za osebe, ki hočejo etično delovati, ki delajo na sebi, in tiste, ki jih vodi bolj ego. Za etiko je značilno, za etično ravnanje je značilno, da vedno presega lastne koristi. Etični premislek pri etični osebi oziroma pri etičnem ravnanju je vedno, kaj to pomeni v odnosu do drugega, to ravnanje, in kaj pomeni v odnosu do skupnosti. Recimo, ravno ta deček Kris sem na Facebooku objavila eno razmišljanje, ki je zelo široko etično razmišljanje, in se vprašala, kaj bo pa storjeno na sistemski ravni, da bomo bolje v družbi obravnavali take primere. Ker ni samo, da se reši en primer, ampak tudi drugi primer. Se pravi, tri dimenzije etike. Etika do sebe, etika do drugega in etika do skupnosti. Potem je za etično ravnanje značilno iskanje lastne avtentičnosti na vse načine. Tisto, kar jaz dejansko sem, z vsemi dobrimi in slabimi stranmi. Nisem popoln človek in tudi moje dejanja ne more biti popolna. Vendar se lahko nenehno trudim izboljševati svoje ravnanja skozi komunikacijo z drugim in skupnostjo. In recimo, to sem pa ugotovila že tudi pri svojem delu, me je vedno zanimal odnos do najbolj ranljivih skupin v družbi. In spominjam se, ko sem vzpostavljala potem po programu za novodobne skupnosti, sem vzpostavljala še program za invalide, kulturne pravice invalidov, nisem bila takoj razumljena kot, a veste, umetnost, a ne, to, kaj bojo pa invalidi, seveda, njihovo ustvarjanje je zelo zanimivo, tako jih bomo tudi bolje spoznali. Skratka, ta odnos do ranljivih skupin in sploh do lastne ranljivosti najprej, se mi zdi za etično senzibilno ravnanje izredno pomembno. In to dobimo, če študiramo globinsko psihologijo, če študiramo Junga, če študiramo Lacana in tako naprej, torej, da greš globoko vase. In danes nekako, kot da ni časa za to poglabljanje vase. Ne? Danes živimo zelo površno, zelo hitro, a ne? In se ne poglabljamo. Vendar to je lahko tudi razlog, ker zdaj se pogovarjamo o razlogih, zakaj se etika ne udejanja, to je lahko tudi razlog, da udejanje etike še ni tako, kot bi bilo za družbo dobro in kot bi bilo tudi, tudi želeno za razvoj družbe, za obstoj na dolgi rok. In zdaj bom, ko smo ravno na tej individualni ravni, citirala enega kitajskega filozofa, 6. stoletja pred našim štetjem, da ne bomo samo pri grških filozofih, malo širše, da gremo. Lao Tzu se imenuje ta filozof, ki pravi, pazi na svoje misli, ker postanejo besede. Pazi na svoje besede, ker postanejo dejanja. Pazi na svoja dejanja, ker postanejo navade. Pazi na svoje nevade, ker postanejo značaj. Pazi na svoj značaj, ker postane tvoja usoda. Vidite, in mi veliko krat v hitrem tempu življenja nismo tako pozorni, ne na svoje misli, ne na svoje besede, ne na svoje dejanja, ne to, kaj razvijamo v navade in tako naprej. Sama menim in na tem mestu bi rada to izpostavila, da bi bilo potrebno pouk o človekovih pravicah in etiki uvesti na vse stopnje izobraževanja. Začet bi bilo treba že v vrtcu. Jaz se spominjam, ko je bil moj sin Mejhen, sva brala Velike misli malega Muca. To je bilo naslov knjige, kjer so bili filozofski izreki na zelo prilagojen način prezentirani.
in kako pomembno je bilo to za njegov razvoj, zdaj recimo prav opažam ta njegov moralni razvoj, kako pomembno je bilo to začeti že pravočasno in kontinuirano potem tudi vzdrževati. Zato se zelo zavzemam, ne samo za holistično vzgojo, ampak tudi za holistično zdravstvo, za holistično šolstvo, sodstvo in tako naprej. Posod je potreben holističen pristop, ker sicer bomo na koncu razvoja, na konec razvoja prišli brez človeka z veliko začetnico. Skratka, pouk o človekovih pravicah, to ni nova stvar, obstaja že en priročnik, ki ga je pripravila organizacija Združenih narodov v Sloveniji in tudi mislim, da neka nevladna organizacija. Skratka, je pa pomembno, da ima ta pouk svojo lastno metodiko, ker način, kako se to podaja otrokom, to tisti, ki smo delali v pedagoškem poklicu, vemo, je pa pomemben. Zato se zavzemam za posebno metodiko, ki bi se tudi razvijala za ta, ne da se priklopi malo zgodovini, pa malo slovenščini, pa tako naprej, ampak pouk o človekovih pravicah in etiki s posebno specifično metodiko. To, kar sem povedala kodeksu etike, o kodeksih etike, se mi zdi pomembno še nekaj izpostaviti oziroma podariti. Ko človek pride do nekega etičnega spoznanja, zelo pomembno, da ga potem tudi udejanja. Ker sicer spoznanje usahne. Pa naj bi to spoznanje na področju etike v poklicu ali v osebnem življenju ali kjerkoli. Delovati iz spoznanja. In zakaj je to tudi dragoceno? Zato, ker ko udejanjamo etiko, se zopet učimo, zopet prihajamo do novih spoznanj. To je učenje celo življenje. Ne? Zato kot rečeno, začeti bi morali že v osnovni šoli, celo že v vrtcu in potem nadaljevati in tudi v poklicu pravzaprav gojiti to etično naravnanost. Pa ne samo zato, ker menimo, da je etika v družbi pomembna, ampak tudi zato, ker imamo mi tako ustavo. Mi smo se odločili za bivanje na takem pravnem temelju, v takem pravnem okviru, ki opredeljuje državo kot socialno in pravno in ki ima 1/3 členov o človekovih pravicah. In to terja vse od vseh družbenih podsistemov, od odločevalcev v vseh družbenih podsistemih, da razmišljajo, kako implementirati človekove pravice v praksi. To ni enostaven proces, to je zelo kompleksen proces. Že danes, ko sem zelo hitro navrgla neke stvari, vidimo, kako zahteven proces je, kako je tudi psihološko zahteven na individualni ravni, kako mora potekati hkrati na individualni in skupinski ravni in tako naprej. In omenili smo, kako je državna uprava lahko relevanten faktor na tem področju. Pa ne samo državna uprava, tudi vse javne organizacije. In kot oseba, ki sem v okviru študija postdiplomskega, torej magisterskega, študirala pri enem najboljših strokovnjakov za javne management javnih organizacij, akademiku profesor dr. Veljko Rusu, smo ugotavljali, da tisto, kar je pri profitni organizaciji, gospodarstvu profit, je v javni organizaciji evalvacija. Se pravi, javna organizacija bi morala imeti opredeljeno poslanstvo oziroma to, kako prispeva k družbi, kvaliteti življenja, kako prispeva k udejanjanju ustave. In potem bi se morala, seveda tudi evalvacijska metoda je precej zahtevna, sama sem potrebovala 2 leti, da sem se dovolj dobro poglobila vanjo. In potem se z evalvacijsko metodo presodi, kako po določenih kriterijih, dan je bil avtor,
Dan Dunik se piše, avtor, ki je opredelil, po mojem mnenju, najbolj adekvatno te kriterije, to so kriterije uspešnosti, učinkovitosti, primernosti in tako naprej. Torej, po teh kriterijih se potem evalvira, kako je bilo udejanjeno poslanstvo te organizacije. In te evalvacije bi se morale izvajati v javnem sektorju, zato, da bi imeli kvalitetne javne organizacije, ki zares prispevajo k udejanjanju ustave in k kvaliteti življenja vseh nas. A ne? Tako da, to je druga stvar, ki se mi zdi, da je zelo pomembna tudi z vidika udejanjanja etike v vsakdanjem življenju in tudi udejanjanje te vizije svetovnega etosa, torej izboljšati delovanje javnih organizacij z zavedanjem, kaj je poslanstvo javne organizacije in kako se implementira v praksi. Potem se mi je zdelo zelo pomembno tudi razmisliti o tem, kaj so tisti kompleksni predpogoji, oziroma zakaj se ne udejanjajo etični kodeksi v praksi. Ne? To je bilo tudi eno tako moje vprašanje in sem razmišljala, brala različne stvari in ugotovila, našla en znanstveni članek revije OECD, kjer je ena znanstvenica potem prav raziskovala, kaj so predpogoji, da se etika recimo v neki organizaciji ali pa naprimer v državni upravi sploh lahko udejanja. In ugotovila je, da je potrebno 8 predpogojev. Poglejte, kako kompleksno je to. Ne? Danes razmišljamo o tem, zakaj se etika ne udejanja in kaj bi bilo treba storiti, da bi prišlo do boljšega udejanjanja ustave in etike. No, prva stvar, podpora politike je ugotovila. Ne? Če se politika ne zavzema za etičnost v družbi, potem je veliko težje organizacijam, a ne, ki jih koordinira, ker poslanstvo politike v demokratični družbi je koordiniranje različnih podsistemov. Ne nadrejen odnos nad podsistemi, ampak koordiniranje različnih podsistemov, obdelovanje informacij iz različnih podsistemov in tako naprej. Ne. Se pravi podpora politike. Potem zakonska podlaga. Zakon, recimo v zakonu o javnih uslužbencih, obstaja zakonska, imamo celo evropski kodeks javnih uslužbencev, obstaja torej zakon javnih uslužbencev, ZJU smo rekli, obstaja poseben 93. člen in tudi drugi členi, ki govorijo, da je etično ravnanje v državni upravi obligatorno. Torej zakonska podlaga je. A ne? Potem, ampak to še ni dovolj. Učinkoviti evalvacijski mehanizmi, prav to, kar smo prej omenili, ne? Da je treba razviti evalvacijske metode, evalvacijske kriterije in opravljati evalvacije in izboljševati delo organizacij na osnovi ugotovitev evalvacije. Potem uporabni etični kodeksi, živi kodeksi. Ne? Tisti, ki živijo, tako kot sem prej omenila, mi smo čutili potrebo, da nenehno izboljšujemo lastni kodeks. Načelnica upravne enote Krško me je prosila po enem takem seminarju, ki smo ga imeli, da ji pomagam narediti etični kodeks, oziroma da pač sodelujem pri njihovi pripravi etičnega kodeksa upravne enote Krško. In se spominjam, da smo mesece in mesece skupaj sedeli in delali. In potem je ona šla še dlje kot jaz, ona je evalvirala, ali je zdaj zadovoljstvo stran in zaposlenih boljše potem, ko implementirajo kodeks. In je prišla do zelo spodbudnih ugotovitev. Skratka, uporabni etični kodeksi, tisti, ki živijo, lahko prispevajo k boljši racionalizaciji dela, k boljši kvaliteti medsebojnih odnosov. Veste recimo, v kolikih organizacijah so odnosi zelo slabi. Potem peti element, ki ga navaja ta avtorica, so profesionalni socializacijski mehanizmi. To je nenehno
nenehno etično usposabljanje. Veste, ni dovolj samo to, da se en etični kodeks sprejme, potem pa konec. Nenehno usposabljanje, osveščanje je potrebno, da to zares živi in da se udejanja. No in potem govori še o etičnih koordinativnih telesih in o dejavni civilni družbi, o proaktivnem posamezniku, ki se oglaša, ki opozarja, seveda spoštljivo, konstruktivno, kritično, na tiste stvari, za katere meni, da bi se morali izboljšati. No, potem bi rada na tem mestu še neko stvar izpostavila, ki se mi zdi izredno pomembna. Namreč, ko sem se ukvarjala s tem, kaj pravzaprav je profesionalnost. Ne? Veliko se je govorilo o tem, da potrebujemo profesionalno državno upravo, da naj bo nekdo profesionalec. To in mene je zanimalo, kateri so tisti elementi, kateri so te dimenzije, ki tvorijo neko profesionalno državo. In na osnovi študija in na osnovi lastnih izkušenj v praksi sem prišla do naslednjih spoznanj. Da gre tukaj za štiri elemente, ki so pomembni za to, da lahko govorimo o profesionalnem ravnanju. Prvo je znanje. In to ne samo teoretično, ampak tudi praktično. In ne samo praktično, ampak tudi teoretično. Veliko krat se stvari preveč poenostavlja, ker ni nekega sistematičnega znanja, ali pa obratno, a ne, je nekdo popolnoma odtujen od vsakdanjega življenja, ker je samo v tistih sferah nekega študija in tako naprej. Oboje je pomembno. Ne. Drugi element, ki je zelo pomemben, je odgovornost. Subjektivna in objektivna. Ne. Subjektivna odgovornost je vezana na posameznika in na to, kaj dela sam s sabo, koliko dela sam s seboj, da ima tisto vest, ki jo vedno preizprašuje ob določenih dejanjih. In objektivna odgovornost, ki je nekje definirana. Kje pa je ponavadi definirana objektivna odgovornost? Recimo v javni organizaciji, v katerem dokumentu? Sistematizacija delovnih mest. Ne? Tam bi morali imeti opredeljeno, za katere stvari v organizaciji je nekdo odgovoren. In tretja stvar je avtonomija. Ampak ne avtonomija v smislu, da zdaj pa ti lahko delaš, kar hočeš, ampak avtonomija, ki je skladna s poslanstvom organizacije in njenim prispevkom v družbi. Se pravi, jaz sem svoboden toliko, da iščem najboljše možne rešitve v dani situaciji, da rešujem nek izjemen primer, tak primer, ko sem naprej povedala, sem ga tudi sama imela v profesionalnem življenju, takrat, ko sem dobivala te vloge novodobnih rešin. Skratka, da imam to svobodo, da raziskujem, da iščem najboljše možne rešitve v danem trenutku. In četrti element je profesionalna etika. To je tista etika, ne, ki temelji na vsem tistem znanju o tem, kaj etika sploh je, in znanju o tem, ali pa raziskovanju tega, kaj jo ovira v njenem udejanjenju in kaj jo spodbuja. In seveda etični kodeksi. Ampak, kot rečeno, etični kodeksi naj ne bojo mrtva črta na papirju, ampak neko živo tkivo, ne, ki ga nenehno izboljšujemo. Takole, jaz se zdajle počasi približujem koncu, ampak pred koncem, kjer bom dala besedo vam in vas prosim za vašo cenjeno participacijo, ker smatram, da lahko današnji dan, današnji večer uporabimo za to, da tudi nekaj novega ustvarimo. Kako pravzaprav, tudi to vprašanje sem si zastavila, kako reševati konkretno etično dilemo? Oziroma, kako pristopiti
k neki situaciji, ki ima etične dimenzije. Ni potrebno, da smo tako zelo pametni in vemo, pametujemo in vemo, kaj treba narediti in kritiziramo. Najprej je treba analizirati problemsko situacijo. V čem je etična dilema? To je prvi korak. V čem so dileme? Recimo, ravno dan sem objavila na Facebooku eno razmišljanje enega pravnika, tudi mojega Facebook prijatelja, v tem primeru, ki ima etično dimenzijo, fantka Krisa, ki je zelo na široko razgrnil, katere dileme se mu vse pojavljajo ob tem primeru. In to je začetek, ne? Analiza problemske situacije. Drugi korak je oblikovanje različic za možne rešitve. Ne? Ampak pri iskanju rešitev, če želimo, da bo ta zadeva ali ta rešitev etično sprejemljiva, moramo gledati iz treh zornih kotov. Kaj to pomeni v odnosu do mene, kaj to pomeni v odnosu do drugega in kaj to pomeni v odnosu do skupnosti. Vam bom dala en konkreten primer iz lastne prakse. Zelo dobra sodelavka, odlična sodelavka, kolegica, je se odločila za materinstvo. In ona mi je že zelo pravočasno prišla povedati, ne računajte več toliko name, ker jaz sem se odločila, da se bom posvetila materinstvu. Jaz vam izkoristila tudi možnost 4-urnega dela, ampak vam pravočasno povem, da se boste lahko organizirali in najdli drugo možnost. Ko je ona pretehtavala, ne, svoj vzoren odnos do dela, svoj odnos do nove življenjske situacije, ki je materinstvo, je ona zelo tehtala, ne, kako in kaj, in je bila etična tudi do organizacije, v kateri je delala, ker je pravočasno povedala, da več ne bo tako na voljo, kot je bila do zdaj. In tretji korak je določeno ukrepanje, ne, v organizacijah, ki hočemo, da bojo delovali etično, je treba tudi nekaj narediti v tej smeri, vendar zavedati se je treba, da rešitve niso nikoli idealne. Vedno bojo imele tudi slabe strani, ampak je na nas, da to opazujemo in potem sproti popravljamo tisto, kar se da, ob tem ohranjamo konstruktiven odnos do organizacije, do sebe in tudi do drugih. No in zdaj bi jaz počasi dala besedo vam, ker verjamem, da imate zanimiva vprašanja, zanimive dileme in vas prijazno povabim, da stkemo eno vzdušje enega ustvarjalnega sodelovanja in se povežemo v tem smislu. Izvolite, gospod. Naj rečem, da se zelo strinjam s tem, kar ste povedali o pomenu etike v državni upravi, o tem, da bi morali iz etičnega stališča preverjati delovanje na raznih področjih, tudi takih posebnih, ki jih prinese življenje, tudi to, da ste povdarili pomen ustave. In mi je prišla na misel en problem, ki je v družbi zelo prisoten v zadnjem času, in sicer položaj staršev in otrok v zasebnih šolah. Ob tem, da se določba ustavnega sodišča, ki je spregovorila o njih, že leta ne izpolni. Ali je tu možno z etičnega vidika to primerjati in tudi politično delovanje v državnem zboru z etičnega vidika tega problema? Ja, hvala lepa za to zelo zanimivo vprašanje. Glejte, jaz sem pristaš tega, kar sem povedala prej za zdravstvo in človeka, pacienta kot nosilca človekovih pravic, analogno bi rekla tudi za šolstvo.
Ta triada, starši, otroci, vzgojitelji ali učitelji, je odgovorna za zlasti mladoletnega otroka. In sama sem pristaš tako imenovanega rahločutnega starševstva. To je tisto starševstvo, kjer zelo pozorno spremljaš, kako se razvija tvoj otrok, kakšne ima dispozicije, v katero smer naj gre, da bo zrastel neko zadovoljno, samouresničeno osebnost. In izbor oblike izobraževanja bi morala biti v pristojnosti starša in otroka v tem rahločutnem odnosu. Tako da, analogno, kot sem rekla, za zdravstvo, starši in mladoletni otroci, v tej, če so otroci mladoletni, pa če treba to gledati skupaj, bi morali imeti pravico izbrati obliko šolanja. To je človekova pravica. In mi imamo kar nekaj problemov pri udejanjenju ustave. Mi se ne zavedamo, da so človekove pravice individualne, vezane na posameznika, na človeka kot posameznika. In še nekaj, Hans King v tele knjigi objavlja tudi izjavo o človekovi odgovornosti, ne samo pravici. Ampak, veste, ta relacija, pravica, odgovornost ni tako zelo enostavna in enosmerna. Ko govorimo o odgovornosti do mladoletnega otroka, ni to tisti, dobil boš, če boš priden. Ne, odgovorni do mladoletnega otroka so starši in družba. Se pravi, odgovornost moramo pojmovati zelo kompleksno. In sama se zavzemam torej za veliko usposabljanja, tudi za starševski odnos. Poglejte, postrazvezni starševski odnos je ogromno ločitev. Tukaj se dogaja toliko nesrečnih situacij. In nimamo neke ustanove, neke institucije, ki bi nudila strokovno pomoč staršem, ki se znajdejo že itak v težki situaciji. Ampak oni morajo starševsko vlogo še vedno udejanjiti. In lahko se zgodi v takem primeru, da se bo mati samohranilka ali pa oči samohranil sam mora odločati o takih situacijah. Tako da, torej, tako poudarjam ustavo ravno zato, ker mislim, da imamo ogromno dela še v družbi, na vseh družbenih podsistemih, s tem, kako udejanjati ustavo v vsakdanjem življenju. In skrbi me, če se rabi toliko časa, da se neka tehtna presoja, ki je bila opravljena že do ustavnega sodišča in potem na ustavnem sodišču, rabi toliko časa, da se implementira. Ampak poglejte, to je to, kar sem prej govorila. Etika v javnih organizacijah in etika v državnih pravih. Če razvijamo to temo še naprej, jaz se sprašujem, dokje v državnem pravi naj bo stroka in odkot naprej politika. Razumljivo je, da minister, ko pride, si organizira svoj kabinet ljudi, ki jih zaupa in tako naprej. Ta kabinet bi moral oditi z njim. Državni sekretarji morda še, ampak direktori direktoratov bi pa morali biti visoko profesionalne funkcije. To bi morali biti ljudje, strokovnjaki, ki leta in leta razvijajo svoje znanje za svoje delo. Ne? In potem bi bila morda implementacija določenih stvari hitrejša in boljša. Torej, visoko, jaz se zauzemam za visoko strokovno državno pravo. To je makromanager. Tam se ustvarja vse, kar gre potem v vse pore življenja. In tukaj res bi morali dati velik podarek na tem. A ne? Da ne, lejte, se tudi v 4. členu kodeksa etike javnih uslužbencev piše, da mora biti zaposleni v državni upravi politično neutralen. Politično neutralen. In jaz sem se recimo v vsej svoji karieri
dosledno držala tega. Ne glede na to, katera politika je bila na oblasti, jaz sem vedno zagovarjala strokovne argumente, do katerih sem se dokopala, včasih na tudi zelo težek način. Veliko ur je šlo poglabljanje tudi v prostem času, zato da sem lahko izoblikovala take podlage za odločanje ministru, ki se ne more tako podrobno spuščati na področje moje, če sem jaz tam plačana za to kot profesionalka, da pripravljam strokovne podlage za odločanje. Ne? In sem dolžna kot profesionalka pripraviti strokovne podlage na čim bolj poglobljen način. In potem tudi implementirati. Ne vem, ali sem odgovorila, kar ste želeli, ali bova še malo... Ste mi odgovorili s tem, ja. Ko ste povdarili, tudi ko ste rekli, da ste zaskrbljeni, da se ustavna določba toliko časa ne implementira. In to je tudi slab zgled pravzaprav, tudi za mlade. Tako? Kako to teče. In to je tudi odgovornost in to je tudi neetičnost oziroma neetičnost. Tako. To je tist, ko sem prej rekla, štiri dimenzije etike. Ne? Tukaj zmanjka profesionalne etike. Ne? Še kakšno vprašanje? Hvala. Ja, hvala tudi vam za vprašanje. Izvolite. Verjamem, da se srečujete v profesionalnem in vsakdanjem življenju številnimi problemi in jih lahko tukaj skupaj prediskutiramo, prisrčno vabljeni k sodelovanju. Na katerem področju imate največ, recimo, nekih izkušenj, s katerimi ste nezadovoljni? Prej smo se malce pogovarjali o pokojninah. Ne? Poglejte, nek etičen pogled na upokojevanje in pokojnine je drugačen kot samo vprašanje, ali bo pokojnine više ali ne bo. Najprej gre tukaj za dostojanstvo minulega dela. Če bo to dostojanstvo minulega dela primerno obravnavano, potem bodo ljudje imeli drugačen odnos tudi do vplačil v pokojninski sklad. Vemo, da marsikdo, ki lahko, ki ni v javni službi, ker kar odtrgajo za pokojnine, na različne načine ureja situacijo, da je vplačilo za pokojnino čim manjše. Če bi pa pokojnina imela neko dostojanstvo, potem bi pa morda tudi mladi drugače gledali na to. Če. To se pravi, potem druga stvar. Zadnjič sem srečala nekega znanca in je rekel, stare 65 let, je rekel, jaz se ne bom upokojil, jaz imam toliko premoženja, da ga s pokojnino ne morem vzdrževati. In bom ostal, čeprav sem že zgaran, utrujen, se mi ne da kaj dosti več. Potem imate pa na zavodu enega mladega, ustvarjalnega človeka, polnega znanja in energije, ki sploh ne more v sistem. Pa pravimo, da potrebujemo strokovno pravo, da potrebujemo strokovne javne organizacije. Vite? In zdaj, ko je bila gospodarska rast, zakaj se je spregledalo ta del populacije? Ni dobro za nikoga. Etično premišljevanje je vedno premišljevanje iz različnih zornih kotov. Se pravi, ne samo z vrtička s upokojencem, ampak kaj to pomeni za širšo družbo? Kaj to pomeni za prihodne generacije? To je etično premišljevanje. Z vidika posledic. A ne? In tega premišljevanja je tudi pri profesionalcih premalo. Izvolite. Ja, fino te je bilo poslušal danes. Jaz sem se spomnil dve stvari iz zdravstva. Če se pripravljena, zadnjič, ko smo v hospicu govorili o eutanaziji, se ti zelo dani novo pripovedovala, kaj si ti doživela v bolnici. Zdaj to pač, ko si dosti idealno pokazala stvari, ki bi etično morali delovati v družbi, v zdravstvu, če si pripravljena z nami podeliti, ko se ti potem
s tem etičnim pristopom sama doživela to, tedaj se blaganje, da se imela solzne oči, ki so nam to javno pripovedovala, se se danes spomnil, ko se človek se trudi za etiko, pravično spoštovanje, potem sam naletiš na nespoštovanje, ker si to doživela, če še enkrat poveš. In o zdravstvu si govorila, recimo, ko jaz slišim, da zbiramo zamaške pa take stvari, mene res srce boli, a ne? To je spet realnost in stvarnost. Ustava gor, ustavi noter, po mojem, nič o zamaških ne piše, da moramo zamaške zbirati, naprimer. In je to res smešno zadeva to. In zdaj, ko sem že ravno zraven, ko imam besedo, v Avstriji dejansko pripravljajo zdaj etični pouk, a ne? Ker je v Avstriji počutil, da ima verska skupnost katoličani veliko moč in imajo verouk v šolah in ker je vedno več sekularizacija liberalnih ljudi, se vedno več otrok odjavi od verouka, do 14. leta morajo starši podpisati, potem še pa najstniki lahko sami izpišejo. In ker je potem so morali skrbeti v šolah za odjavljene od verouka v tistih urah, in so se pa spomnili zdaj, da bi splošni pouk uvajajo, imajo program že in izobražujejo že pedagoge za etični, za pouk o etiki in človekovih pravicah. In je še ena močnejša struja v Avstriji, ki tudi skuša res liberalizirati šolo v tem, da reče verske, religiozne skupine v šoli nimajo nič iskati in prav. Ta etični pouk biti res sekularni in ne bi smeli ga izvajati tudi priučeni verniki in kateheti ali pa v Avstriji pa sociologi pa verski učitelji v tem smislu. Tako da Avstrija se to res pripravlja, ne? In izobražujejo učitelje, ki imajo izkušnje in potem vsaka šola, ki ima učitelja izbranega za ta pouk, lahko ga še le pošle na izobraževanje, direkcije v bistvu. Odlično, to pa res lepa novica. Ja, hvala, Albert, upam, da ne bom danes zajokala spet zaradi te izkušnje, ki sem jo doživela. Bilo je leta 2013, in moj oče, takrat je bil star 91 let, je bil zelo resno, hvala lepa, zelo resno bolan in nekako je bilo rečeno tudi, da ni več kaj dosti upanja. Moram priznati, da je bila velika dragocenost to, da sva se z očetom ravno takrat najbolj nekako zbližala v tistem obdobju. In ko je žal umrl in smo ga prišli naslednji dan mrtvega spet pogledati, je bil v sobi z umazano perilo. Glejte, zdaj sem spet doživela tisto, kar se reče katarza. Ali kar Rudolf Otto imenuje nominozno. To je tisto, kar te pretresne. In takrat dobiš eno posebno energijo, da se boš še naprej boril za nekaj, kar te je tako zelo pretreslo in kar je bilo tako hudo. Vidite, a ne bi zdravstvo, bolnica, kjer ljudje umirajo, skladno s poslanstvom Peter Drucker, ki ga bo ta dan še nisem omenila, pa da bom zdaj na tem mestu in v tem primeru, management neprofitnih organizacij je njegova, ni on je guru managementa javnih organizacij, je napisal, da mora biti organizacija organizirana, ustanova organizirana skladno s poslanstvom, ki ga opravlja. In če v tej bolnici opravljajo tudi to poslanstvo, bi morali oblikovati neko dostojno mesto, ko človek umre in se ga tudi potem obišče. Tako da, ko bom zbrala pogum, bom enkrat se oglasila tam in me bo prav zanimalo, če so morda kaj spremenili v tem smislu. Tudi, na primer, ko se zdaj pogovarjamo o poslanstvu organizacije.
kakšna je razlika med zdravstvenim domom in bolnico. Ta primer navaja tudi Peter Drucker v tej knjigi. Kaj je poslanstvo zdravstvenega doma, kaj smo skupaj razmišljali in kaj je poslanstvo bolnice. Zakaj imamo zdravstveni dom in zakaj imamo bolnišnice? Kaj je tisti element, ki je v zdravstvenem domu še posebno pomemben? Preventiva. Zdravstveni dom, že samo beseda pove. Dom, ki skrbi za zdravje. Bolnica je pa tista, ki skrbi za bolne. Ali pa imamo zavod za zaposlovanje. Ali skrbi za zaposlovanje kadrov, ki jih potrebujemo v tej družbi, da nam ne bojo odhajali v tujino. Veste, javna organizacija se mora vprašati, kaj je poslanstvo te organizacije, torej menedžer, vodja tiste organizacije, kaj je poslanstvo te organizacije v družbi, kako prispeva k kvaliteti življenja, kako prispeva k implementaciji ustave. To so vprašanja, ki si jih menedžer, kot piše Drucker, javnih organizacij mora postavljati. In zdaj bom izkoristila to priložnost, da se bom zahvalila knjižnici Otona Zupančiča, ki se mi zdi, da opravlja zelo dragoceno poslanstvo. Tukaj se srečujemo ljudje, ki odpiramo zelo pomembne teme za to družbo. Gospa je tako senzibilna, da sem ga prav vesela, ko sem zagledala tale plakat, sem rekla, kako ste vedeli, da mi bo ta plakat všeč. Pa mi ni nič vprašala, ampak je kar nekaj začutila. Vidite, to je tisto, kar je pomembno. Ne? Ona je očitno opravila nek premislek, ker kot ste videli danes, jaz nisem imela prosojnic, pa da vas mučim z raznimi recepti in tako naprej. Sem želela spodbuditi razmišljanje. Da razmišljamo kot izvajalci v svojih profesionalnih vlogah, kot uporabniki, kot vodje, kot ljudje, v komunikacijah. Etična komunikacija je vedno sočutna komunikacija. In to je tudi najbolj kvalitetna komunikacija, zato ker skozi to komunikacijo rasteta obe strani. Dobivamo informacije, ki jih morda prej nismo. Ker kaj pa je oblastna komunikacija? Oblastna komunikacija je pa tista, ne, ko sam čakaš, kaj boš ti povedal, svoje mnenje, ki sem ga že ne vem koliko slišala, ne? Mi nekdo pripoveduje, vedno znova ponavlja in sploh ne posluša, kaj sem jaz povedala. Ali pa jaz se zelo trudim poslušati, če mi nekdo nekaj, me nekaj vpraša, nekaj pove, ker me zanima, zakaj tako razmišljam. Ne? Oblastna komunikacija je pa tista, ne? Moj ego, sam tisto, kar je moje mnenje. Ne? To bom ponavljala nenehno. Odpri se. Naj te zanima, zakaj ta človek misli drugače, se boš te razširil. In ta naključutna etična komunikacija je še posebno pomembna v bližnjih odnosih. V odnosih starši otroci, v odnosih mož, žena, prijatelji in tako naprej. Meni ni vse eno, kaj mi reče moja prijateljica. Mi ni vse eno, kaj mi reče moj sin. Zadnjič sva skupaj delala en test v štart psihologije in sva se tako povezala, ne? Ker sva se opazovala tudi neverbalne komunikacije, ne samo verbalne. Ne? In je bilo prav zanimiva igra, ne? Ob kateri sva se še dodatno spoznala. Ne? Skratka, da že na ravni bližnjih odnosov govorimo sočutno, etično komunikacijo. To je izredno pomembno. Anthony Giddens, znan sociolog, eden najbolj znanih sociologov 21. stoletja, je rekel, da je relevanten odnos že med moškim in žensko, kakšna je komunikacija med moškim in žensko, kakle je seme pač nove skupnosti, družinske skupnosti in potem naprej. In da je tudi od tega zelo odvisno, kakšni bojo potem odnosi v družbi. Že v družini, v tem bližnjem odnosu, ko še ni morda družine, ne, se vse začne. Jaz
recimo zelo rada ponavljam to, da ko sem se s svojim možem spoznala, sva vzela dva izvoda iz te knjige, Miše Selimoviča, takrat se prav spomnim, Devična smrt, in sva skupaj brala to knjigo. In sem tudi pol, ko sem to knjigo sinu kupila, v posvetilju napisala. To je bila prva knjiga, ki sva jo brala z očetom skupaj. In potem sva se o tem nenehno pogovarjala in premlevala, to je tudi veliki etični dilem in tako naprej. Ne? Tako sva na začetku tkala, življenje potem prineslo svoje, ampak najna želja na začetku je bila, da se v tem bližnjem odnosu čim bolj spoznava, ne? Da si prideva čim bliže in ustvarva neko sočutje medsebojno. Ne? In tudi strokovno, vidite, tako se prepleta teorija in praksa. Ne? Anthony Giddens, tam sem prebrala v teoriji, kako je to pomembno, potem je pa tudi izkušnja potrdila, a ne? Kako dobro bi bilo s tem nadaljevati in se to razvijati in tako naprej. A ne? Skratka, bodimo pozorni na etično komunikacijo. Ne? Etična komunikacija je, kot piše King v tej izjavi o človekovi odgovornosti, implicira neko obzirnost tudi do drugega. Ne, ne samo sočutje, ampak tudi obzirnost. Nisem vedno pripravljena na to. Poiščimo trenutek, ko se lahko na tak način pogovarjamo. Ne? Ker če smo usilili z določenimi stvarmi, tudi ne dosežemo dosti nikjer. Ne? Moramo tudi najti primeren trenutek. In poglejte, kaj pa je tisto, kar rabimo razvijati v sebi, da znamo tako opazovati, kdaj je primeren trenutek, kdaj se je boljše umakniti, kdaj je boljše nekaj temne načine. Kaj moramo razvijati v sebi, ta etika do sebe, kaj moramo razvijati v sebi, da lahko na tak način opazujemo druge. Kako? Intuicijo. Intuicijo, kaj še? Čuječnost. Čuječnost. Prahločutnost. Prahločutnost. Kaj še? Kaj je tisto, kar je pomembno, da razvijamo v sebi, da bomo znali mirno opazovati situacijo in pravilno ukrepati na situacijo? Mir? Mir? Notranje ravnotežje, ne? Če nismo mirni, veste, je kot razburkano morje, ne? Potem ti ne vidiš globine, če vse razburka. Mi se moramo najprej miriti, ampak nekateri ljudje se ne znajo umiriti. Tudi to je treba znati, tudi na tem je treba delati, da vzpostaviš neko notranje ravnovesje in iz pozicije tega notranjega ravnovesja vidiš stvari drugače. In to je to delo na sebi. To je etika do sebe. Torej, če hočemo, da bo etika v mikroskupnosti, v makroskupnosti, se vse začne pri sebi. In kaj piše na delkih? Spoznaj samega sebe. Spoznaj samega sebe. In ničesar več. Preveč. Ničesar preveč. Ničesar preveč. Ne? Ker ta zavest, ne, si nihče danes še ne more opredeliti zavesti. Ne? Tudi na tem srečanju mistika in znanost je bilo odprto to vprašanje. Mi zavesti ne moremo opredeliti, ampak to je bistvo človeka. In ravni zavedanja so lahko različne. Mi smo vsi na enakih ravnih zavedanja. Ne? Ampak skozi to sočutno komunikacijo mi širimo zavedanje. Če mi ohranjamo samo to pozicijo, jaz imam prav in tvoja resnica me ne zanima, ti ne boš razširil zavedanje. To je tisto razumevanje, ki je prej rekla ona gospa, zakaj zagovarjaš to osebo. Veste, jaz sem se zelo potrudila, zato sem šla v dodatni študij ljudske psihologije in tako naprej, da sem bolje razumela vse svoje bližnje odnose. In sem se ogromno naučila iz tega. Tudi recimo, dr. Andreja Poljanec pravi v tem rahločustvenem starševstvu, da je mati odgovorna za čustven stik z otrokom,
in da je ona tista, ki ga vedno bolj vzpostavlja, če prihaja do odtujenosti. Zato, ker jim morda nekaj ni všeč in se potem odmakne ali kakorkoli ne, ravno se mora poglabljati. Ne? Ta otrok je na nek način izziv, da razširim zavedanje, da ga poglobim, ne? Da se nekaj naučim in potem lahko to integriram. Vidite, kako kompleksna tema je udejanjanje etike v vsakdanjem življenju. To sploh niso enostavne stvari. Ampak vedno in povsod se začne kje? Sebe. Ja, izvolim, Nataša. Ja, jaz bi rekla hvala, Suzana. Ne? Ampak bi poudarila rada to, da spoznavanjem svoje lastne ranljivosti in sprejemanjem te ranljivosti razvijamo ta etični odnos do sebe in seveda potem, se pravi, ta notranja ranljivost, ne, to poglabljanje vase, potem zmoremo razumeti in začutiti tudi ranljivost v drugih. Tako je. A ne, to se mi zdi bistveno in hvala, da se to danes tudi tako poudarila, ne, to spoznavanje. In ta spoštljiv odnos do sebe, tako se vse začne. Tukaj se vse začne in kaj naredijo ljudje zelo pogosto. Hvala, Nataša, ker si dala tudi eno lepo istočnico za to, kar še želim povedati. Kaj ljudje pogosto naredijo, ko se soočijo z bolečino? Tudi jaz sem včasih povedala. O mama. Znam. Kaj naredijo? Mama. Prosim? O mama, recimo. Zaprejo se vase. Beg. Obramba. Beg. Ali pa premočna ego obramba. Ali pa beg iz situacije. Ne? Bolečina je prehuda in potem se ti nočeš z njo ali pa ne moreš z njo soočiti. Ker boli, na momente zelo boli. Spoznati, kot si rekla, in sprejeti svojo ranljivost, svojo nepopolnost, svojo senco, nihče ni popoln. Spokojno sprejeti sebe takega, kot si, to je začetek dela na sebi. Ker potem to integriraš, to nekako presežeš, ne? Če pa ti izhajaš iz pozicije, da si ti, da imaš ti prav, da si popoln, da ti nimaš nobene sence, da ti nimaš nobene ranljivosti, ne? Če je to stališče, potem zbežiš. Ne soočiš se s tem. Ne? Tako da sprejemanje samega sebe je prvi korak k temu, da začneš delati tudi na svojih sencah. Ne? In včasih so ljudje, ki jih srečujemo v bližnjih odnosih, nam poslani ravno zato, da predelamo to, kar si načela. Tako da hvala, Nataša, za ta tvoj prispevek k tkanju te celote. Izvolite še drugi. Danes lahko odpremo različne teme, iz bližnjih odnosov, iz profesionalnih odnosov, iz družbenih. Kaj se vam zdi najbolj nepravično, recimo, v tem primeru? Ali v bližnjih odnosih, ali pa v Jaz se sprašujem že za bližnje odnose, ne, koliko je sploh v resnici možno, ali pa koliko je tega, da znamo biti spoštljivi in poslušati en drugega, ne? Se pravi, že v odnosu ena na ena, kaj šele potem na družbenem nivoju, ne? Tako. Koliko truda vlagamo v to, da smo spoštljivi do sebe v tej etični komunikaciji in do drugega? Tudi to je zelo relevantno vprašanje, ne, ki ga lahko ekstrapoliramo na tak način, da rečemo, če se ne moramo še v bližnjih odnosih pogovarjati, kako se bomo pa bolj na družbeni ravni pogovarjali. Ne. To samo kaže na to, kako zahtevna je etična tematika in kako veliko dela terja
na individualni ravni in na družbeni ravni, kot pravi Hans Finka. Ne? In danes smo ravno razširili to paleto, ne, ko smo povedali, ne, omenili smo državno pravo, javne organizacije in tako naprej, in na drugi strani posameznika, ki dela ali ne dela na sebi. In vse to je pomembno, da bi se lahko etika udejanila. In če se to, če imamo tukaj težave, se etika ne udejanja. Ampak ali imate občutek, če malce evalviramo današnje srečanje, a imate občutek zdaj malce večje jasnosti tega, zakaj se etika ne udejanja tako, kot bi si želeli, in kaj lahko storimo, da bi se bolj? A ste dobili morda skozi to srečanje malo več to pogledne jasnosti, da malo evalviramo zdaj to naše srečanje? Ena zelo taka pomembna, tukaj pereča zadeva je, da bolj ne vplivamo, da bolj ne doprinesemo k temu. V eni točki nekje ste tudi pogum, pomembili. Ja. Pri nas je veliko strahu pred tem, da bi o kakšni stvari spregovorili. Če je prav gre za stvar, ki se nas tiče vseh, ne? Tako. In to spoštljivo spregovorili, odprli vprašanje. In ne vemo, odkot je to, je to tudi pri drugih narodih enako ali kako. Vendar ena izmed velikih ovir, jaz vidim eno v tem, ki je vidim v tem. Ja, hvala lepa za to istočnico, zelo zanimivo, ker me napotuje, da vam še nekaj povem, kar se mi zdi izredno pomembno. In sicer to, da mi živimo v družbi postkolektivnega sistema. Sociološko pomeni to, da bomo morali še veliko delati na to, kako implementirati individualno odgovornost. Odgovornost posamičnika, kot bi rekel Sören Kierkegaard. Veste, če poslušate javni diskurs, še veliko reče, ne, država je kriva, pa oni so krivi, pa kaj si pa ti naredil za to, da je bolje? A si bil kar tiho, takrat, ko si videl nepravilnost? Ali si se potrudil razdelati to zadevo in spoštljivo na nepravilnost opozoriti? Ja, pogum je potreben. Ampak, a veste, kaj je pa tisto, to vam pa tudi svojih izkušenj povem, kaj pa tisto, kar te stabilizira, kar te opolnomoči, ko narediš neko pogumno dejanje? Prav ta etika v sebi. Pretehtala sem zadevo iz vseh zornih kotov. Nikomor ne želim škodovati. Hočem izboljšati zato, ker sem na lastni izkušnji videla, da nekaj ni v redu. Ne izboljšati samo zaradi mene same ali pa našega primera. Želim, da bi bilo bolje tudi vsem drugim ljudem. In povem vam, ko sem imela največje bolečine, sem transformirala svoje ravnanje tako, da sem začela delovati tudi za druge. Tudi to moje etično delovanje, ne, vse to, kar počnem, izhaja iz nekih mojih predelanih bolečin. In sem svoje izkušnje uporabljala za to, da bi pomagala tudi drugim ljudem. S svojim izkušnjami, s svojim znanjem, z vsem, kar imam, kar sem lahko ponotranila. Tako da, a veste, ko enkrat razrešiš, ta etična drža ti je resnično stabilizator in pomoč v situacijah, ki so res včasih lahko kar precej tvegane, kar tvegaš, ker se izpostaviš, ker si nenavaden. Vidite, in tle bomo prav lepo zaključili, tako da hvala Gospod za tole istočnico. Vidite, etično ravnanje presega okvire veljavne morale. Prebija te okvire. In tako postaja skozi etične, pogumne posameznike, skozi njihovo ravnanje, postaja počasi družba boljša. Torej, morala je tisto, kar že je, ti vzorci vedenja, kar je že ustaljeno,
etični posamezniki, pogumni posamezniki pa prebijajo te okvire za boljšo kvaliteto življenja vseh. Včasih se izpostavijo tudi življenja za to, da bi bilo vsem boljše. Tako da, na tej točki je res čudovito, da smo zapisali.